V tem tednu je v soboški knjižnici potekal 75. Vanekov večer, ki nam je postregel z marsikaterim odgovorom na to, kako poskrbeti za zdravje in se kakovostno prehranjevati. Gostili so Ano Volk z oddelka za geografijo Mariborske filozofske fakultete. Zakaj smo izbrali ob dnevu zemlje temo, ki je bila zapisana v vabilu, vitalna samooskrba za več življenjske energije? In zakaj smo v tej temi povabili dr. Volkovo? Prvič, ker se nam je in se nam zdi, da je tema izjemno aktualna. Da se spomnimo, kako smo povezani z zemljo, ki nam daje hrano, energijo in življenjsko moč. Kako si lahko zagotovimo ključno samooskrbo, ko pa je veliko območij onesnaženih. Kako pridelamo kakovostno hrano v sodelovanju z naravo in v naravi. Katere rastline moramo uživati in kako jih naj gojimo, da bomo imeli več življenjske energije. Da ne naštevam naprej. Koliko z temi vprašanji je povezani še dodatnih, aktualnih, tudi globalno zaskrbljujočih vprašanj ali problemov. Ali, ko smo se prej pogovarjali tu z nekaterim izmed vas, izzivov, ki so ne samo pred nami v Sloveniji, ampak pred človeštvom. In se nam je, kot rečeno, več kot utemeljeno zdelo, da se ob letošnjem dnevu zemlje pogovarjamo o teh vprašanjih. In, kot rečeno, da povabimo na razgovor o teh vprašanjih oziroma o tej temi dvojno doktorico znanosti Ano Volk, ki je redna profesorica na Mariborski filozofski fakulteti oziroma Filozofski fakulteti Mariborske univerze, profesorica za fizično in regionalno geografijo. Raziskovalno se ukvarja s pokrajinami v Sloveniji in te vsebine prenaša študentom. Raziskuje, povedan drugače, kako lahko človek uspešno sodeluje z naravo brez prekopavanja, dodatnega zalivanja in gnojenja. Zato je današnji naslov vitalna samooskrba za več življenjske energije, ker ni vse eno, kako smo samooskrbni, kako živimo, s čim smo obdani in to neposredno vpliva na to, ali bomo imeli energijo, to je tista življenjska energija, ki obstaja samo, ali jo imamo, ali je nimamo. In če jo imamo, se ne da skriti in enako ne, če je nimamo. In je zelo nesamoumevno, da jo bomo takoj dobili. Tako da je današnje predavanje sestavljeno večinoma na osnovi lastnih izkušenj. Res 13 let intenzivno se poglabljam v to. En del je to moje področje geografija. Ampak ugotavljam, da življenje ne more biti samo na področje vezano. Ampak da moramo biti bistveno širše in da moramo iti globlje in da moramo videti tudi vse povezave, ki mogoče tudi kvantitativno niso vidne. Zato zelo zagovarjam celovitost, torej to, ta holistični pristop, ki ni nujno, da se vidi takoj na osnovi nekih statističnih analiz ali pa nekih informacij. Gostja večera je poslušalce seznanila tudi z mnogimi koristnimi nasveti. Sladki pelin se razlikuje od navadnega potem, da je uradno zdravilo proti raku in je zdaj to ena izmed zelo razširjenih rastlin. Sladki pelin je v času raziskav dobil tudi Nobelovo nagrado kot zdravilo proti malariji in za obnovo celic. In ga danes tudi uporabljajo v medicinske namene, predvsem za zdravljanje rakovih obolenj ima velik potencial. Objavljenih je ogromno člankov o njem, tudi na spletu najdete zelo veliko informacij, tako da je skoraj ni mogoče, da bi ga spregledali. Bi ga pa lahko zamenjali z navadnim pelinom ali pa z pehtranom, ker ima obliko listkov zelo podobno, vendar okus je bolj sladek. Medtem ko navadni pelin nima tega sladkega okusa in pehtran tudi ne. Na levi strani vidite sladki pelin. Na začetku morda, če ga še ne poznate, ga težje prepoznate, ko ga pa enkrat imate, ga pa lahko v vseh oblikah poznate.
Najbolj enostavni način je kar divje gojenje, tako da se on kar sam razmnoži in raste naprej, tako da ga pustimo kar na območjih kot pragost skoraj, da. In potem delamo iz njega hidrolate. Hidrolat je v bistvu rastlina spremenjena v vodno obliko in ga potem lahko uživamo ali ga pijemo ali ga za obnovo kože uporabljamo kot tonik. Lahko ga dajemo v cunje za pranje na mesto meščavca in zelo dobro vpliva na tkanine ali pa ga uporabljamo v kulinariki tudi za kake druge namene. Zdaj uradno se uporablja tudi za čiščenje jeter, zelo povečuje imunsko odpornost, tudi odpravlja parazite in se lahko daje živalim proti za odpravljanje teh parazitov. Tudi pomaga pri prehladu, gripi, virusih, pri herpesu, glivicah. Odganja mrčes, zelo učinkovit je pri odganjanju komarjev. Če imate kakšen prostor, pa teh drobnih biti ne želite, se samo par vejic date tja in ga jih ne bo. Preko tega se je tudi najbolj ohranil, ravno zaradi tega, ker ga komarji in druge žuželke ne marajo. In pa potem, kot rečeno, uničuje rakaste celice in pomaga tudi pri bolečinah v sklepih, tako da ima zelo široko uporabo. Poleg tega, da se hidrolati delajo, torej parne destilacije, ga lahko tudi v obliki čajev, lahko ga tudi zmeljemo v trono vegeto, pa si ga uporabljamo pri jedeh in pa zelo znano je eterično olje, ki je zelo močno in ga potem imamo tudi kot odišavljanje prostora. No, on ima ta naravni antibiotik artemisin in ta naravni antibiotik je za zdaj nepremagljiv, torej kemično ga ne morejo narediti na taki način. Četrta je artičoka, vse bolj prihaja tudi na kontinentalni del. Če ste poznali pegasti badel za čiščenje jeter, veste, da ga je zelo težko počistiti, pika in tudi zmlet potem, je artičoka nadomestilo, ker artičoka čisti jetra in vse kanale, vse žleze in je dosti lažje jo pridelati. Predvsem pa je zanimivo, da veliko bolj kot njeni plodovi so listi. Torej z listi se lahko v par dneh popolnoma obnovimo jetra. In tudi to je znanstveno raziskano. Liste artičoke ni težko pridobiti, tudi če bi slučajno nam zmrznila, vse listi vedno zrastejo in potem liste posušimo in jih lahko uporabljamo kot kombinacije čajev ali kot samostojnega. Je pa malenkost grenka ta artičoka, listi, ampak to je ravno znak, da nam je za očiščenje. In mnoge raziskave spremljali so težko bolne bolnike, so pokazali, da so jih z listi od artičoke in delno s kombinacijo z listi od oljk uspešno pozdravili. Tako da iz tega vidika sem sama tudi pred dvema letoma prevzela še eno posest v Slovenski Istri in zato tam tudi zdaj delamo en večji svetovni center za gojenje rastlin, ki rastejo v neugodnih okoliščinah, ker poznate, Primorska Slovenija tekom poletja nima vode, je prepovedano zalivanje, je zemlja tudi precej skromna, kamnita, in taka območja so v celotnem Sredozemlju, v Severni Afriki, na Srednjem vzhodu in za ta območja razvijamo zdaj čisto nove pristope za pridelavo hrane, ker mi imamo na obalnih območjih že ogromno teh okoljskih beguncev, ki tudi bodo morali jesti, nas je tudi 8 milijard že na svetu in mi nimamo več pogojev za neko luksusno pridelavo, ampak moramo vključiti tudi ta težja zemljišča v pridelavo. Tako da na ta način jaz tudi tu na kontinentu gojim te rastline. Vzgoja je tako enostavna, samo posejemo semena, tudi če bi kdo semena imel, jih jaz tudi imam, tako da jih potem delim lahko tudi naprej. Potem jih pa presadimo, čakamo pa na začetek maja, ko je zunaj še lahko pri nas mraz in naredijo. So sicer dvoletnice v Sredozemlju, ampak pri nas, glede na to, da imamo globljo zemljo, pa bolj kvalitetno, naredijo plod v enem letu. Potem omenjeni oljčni listi, to je pa najcenejše zdravilo, ki ga lahko imate, ker vsak od vas morda potuje kje mimo kakih naravnih oljk, ne smejo biti kot nasad, ki jih škropijo in si lahko kakšne vejice odvzamete.
namreč ima zelo močni antioksidativni potencial in zelo varuje proti žilnim boleznim listje, ne plodovi listje, in zelo povečuje raven energije. Torej, ti listi od oljke so nekaj podobnega kot korenina svetlobe in sicer so delali meritve in ugotovili, da ljudje, ki so pili čaj iz oljčnih listov, so delali so pa na bolanih z enakimi diagnozami, so veliko prej ozdraveli in ne samo to, dobili so bistveno višjo energijo, kot so jo imeli prej. Na to so potem rezultate razširili na različne generacije in potrdili enako. Tako da pitje čaja oljčnih listov, recimo jaz delam kombinacije z artičoko, zelo olajša kakršnekoli simptome in prav čutimo, da nam da dodatno energijo.